imamo kukije. Kukije. Ne pozabiti, kukije imajo tukaj. Mi smo Lizin vrt, imamo proizvodno v Dravljah, ker smo pravkar odprli tudi našo trgovino. Mi delamo vse izdelke brez glutena, jajc, mleka, sladkorja, ekološke in presne. Seveda delamo čokolade, energijske ploščice, bare, potem imamo kukije. Kukije. Ne pozabiti, kukije imajo tukaj. Se pravi, če želite... Nažalost, brez THC, ja. Vi imate pa je čokoladno hišo in jaz sem zdaj vprašanje, to je čokoladna hiša, tako da je narejena iz čokolade, tako kot Barjanko in Metki, ali je sam noter čokolada? Samo noter je, zaenkrat, ker mislim, da bi bila prevelika gužva, če bi bila še od zunaj, ne. Imamo pa lep parking, tako da se da veliko ljudi parkirati, prideti, ogledati in mislim, da se za vsakega kaj najde. Odlično, torej, če rabite malo čokolade ali pa samo nekje parkirati, pridite do tega gospoda, on vam bo poskrbel za vse. A bi radi še kaj povedali za naše gledalce? Ja, čim prej pridete pogledati našo Chocolate House, ne bo vam žal, tako da čaka vsazga eno presenečenje.